si najstarejši izmed družine oziroma bratov in sester. Zato sem nagledal kot vzgled, je treba njih vprašati, ampak glede na to, da so šli vsi v isti šport, mogoče nekaj bilo na tem. Kaj pa vem, se jih malo čuva, sploh ki delajo iste stvari, ko sledijo tebi v športu, malo gledaš na njih kako in kaj. Ne hoditi na trening, kljukico delati, ampak greš na trening, da nekaj popraviš, nekaj izboljšati. Ni trening samo to, da ti 2 ure minete ali pa še kaj več, ampak da te 2 ure dobro unovčiš. Zadnji skok sobotne tekme me je odneslo čez, sem takoj videl, da gre čez črto in še rekord narejen. Bom rekel, imel sem to dan kol, pa nisem nehal delati. Ni bilo tako, da bi se čist predal in je pa res to prišlo kot nagrada, ta sprostitev, ko bom rekel, mi je bilo vseeno za rezultat, ampak sem še zmeraj vse naredil za rezultat. Jaz na tekem nisem nikoli užival, jaz dokler se skok ni končal, nisem užival. Včasih te malo stisne, šit, nehal bom, kam pa poj delal, kaj bom delal, kako bom zaslužil. V vaši družini imate pač 3 svetovne rekorderje, oziroma ti si bil prvi, ki si podaril rekord, potem je bila tukaj Mika in zdaj na koncu še Domen. Puf, pa povem. Prvo poveš, pa dol butneš. Sem Peter Prevc. Možnosti, da prije do nje zdaj pa velika napaka, Volaš in sjajna obramba Nejca Vidmarja. Peter, dobrodošel v moji oddaji. Današnja oddaja bo posebna, malce bolj božično, novoletno obarvana. Kar nekaj časa nazaj sem tvojega prijatelja, tvojega osebnega PR sodelavca Tomija Trbovca kontaktiral glede tvojega udejstvovanja v tej oddaji. Nekako sem si te zelo želel, ampak ja, sem rekel, bomo še malo pustili, takrat si šele zakorakal v te penzionistične vode, če se lahko tako izrazim. In zdaj si tukaj, res hvala na tem stolu in res sem vesel, da boš lahko z mano delil tako življenjske kot seveda tiste tekmovalne izkušnje. Živjo. Živjo, hvala za vabilo. Če smo že glih pri Tomiju, ja, z njim sodeluješ že kar nekaj časa, je tudi kar en sodelavec, oziroma ne sodelavec, tvoj prijatelj, konec koncev, ki skrbi zate, da je tista neka razdalja med nami, novinarji, in tabo tekmovalcem. Ja, s Tomijem res že sodelujemo 15 let, odkar je on prišel na zvezo, kjer je skrbel, rekel, za celo reprezentanco. Pol pa, rekel, ko sem bil jaz zelo uspešen, sem malo več rabil njegovo pomoč in asistenco, da je vse sponzorje, medije, rekel, prošnje, vse to balansiral, koliko česa, koliko ne česa. In sva se takrat kar zelo zbližala in sva zdaj tudi, bom rekel, da tudi ko sem zaključil, bom rekel, ostala v stikih prijateljskih in pa tudi, bom rekel, tudi poslovno. Lepo, si najstarejši izmed družine oziroma bratov in sester. Kako je bila ta vloga vseeno nekako, je bilo to zate neko, ne breme, ampak si hotel biti vzgled, oziroma so tvoji bratje in sestri so gledali nate kot seveda velikega brata in a je bilo to kdaj ti v breme? Pa ne, da bi si zdaj jaz rekel, da je bilo to v breme, tudi mislim, da zato sem nagledal kot vzgled, je treba njih vprašati, ampak glede na to, da so šli vsi v isti šport, mogoče nekaj bilo na tem. Kaj pa vem, se jih malo čuva, sploh ki delajo iste stvari, ko sledijo tebi v športu, malo gledaš na njih kako in kaj.
Mogoče je bilo še največja razlika ta, da kot najstarejšemu si se mogel doma ti ta prvi izboriti za izhode, ta drugi so imeli za to pot že malo bolj uhojeno. Si imel malce težjo pot, si prehodil, ok. Ampak vseeno, začetki tvoji s smučarskimi skoki so okrog 10. leta, če sem prav videl, si pričel prav v klubu. To je bilo v Triglavu v Kranju, ne? Tudi mislim, da to je bilo ravno v času Olimpijade 2002, tam nekje. Tudi nekje si omenil, da je bil tvoj zgled Robi Kranjec. Je tako? Ja, v bistvu začel sem verjetno takoj, ko sem stopil na smuči, so se skoki pojavili, ker verjetno ti rata malo dolg, če se po hribu spuščati, pa gor spet štamfa, da se spustiš, najdeš kakšno kepo, pa te malo vrže in pa je to z te kepe narediš skakalnico. In takoj pa je vse to raslo, tam po 10 letih je bilo pa tako, ja, da je ta skakalnica postala že 25-metrska in mogoče za starše ni bilo več najbolj primerno, da bi me kar pustili brez nadzora to početi in se je oče pozanimal, me peljal v klub in tam sem v bistvu najdel sebi podobne ljudi, ki smo radi skakali in sem ostal tam. Ja, pa ne vem pa, koliko je imela pa, bom rekel, vpliva televizija Olimpijada, se pravi, to je bilo že 5 oziroma 4 leta po globusih Primoža Peterke in pa mogoče ravno pred to Olimpijado, par mesecev prej, tako da ne vem, kaj je imelo vpliv, se pa še zdaj spomnim tiste Olimpijade, ko je pa Simon Aman 2-krat zmagal in se meni to zdelo nekaj neverjetnega. Ja, res je. In to je bila tista prva tudi Olimpijada Robija Kranjca, se prav spomnim. Ja, ko so osvojili medaljo ekipno. Tako. In takrat si, ko si recimo, nekje sem zasledil, da ti je bil nek vzgled Robi. Kako si pol, se spomniš mogoče prvega srečanja z njim ali pa kako si na koncu, ko si prišel do reprezentance in prišel zraven in ko vidiš nekoga, po kateremu ga gledaš z velikimi očmi? Ja, v bistvu Robi mi je bil zmeraj bolj zgled po pristopu, ki ga je imel do športa. Prvič sem ga pa tako, da se spomnim, da sem ga videl, mislim pa, da je bilo to leta 2006, potem, ko so v Oberstdorfu osvojili tudi ekipno medaljo. In smo mi mulci tam v klubu trenirali in se je sam naenkrat začeli Robi je prišel. So vse sam gledali in smo se postavili v vrsto, mu čestitali, pa šli pa naprej trenirati, se je bil sem zelo neroden. Ampak pa bom rekel, že 3 leta kasneje, se pravi 2009 so pa že v kombiju skupaj sedela in se vozila na tekme, tako da je šla ta pot zelo hiter, ampak tako kot sem rekel, zmeraj sem ga gledal, koliko je on zavzet, če mu ni šlo, je zmeraj začel študirati, kaj bo še več lahko natreniral, da bo to odpravil. Mogoče kdaj je tudi preveč treniral, ampak se saj ne moreš sekirati, če preveč treniraš. In v bistvu ja, to sem gledal, kako se on loti reševanja težav, kako res vloži v šport in zaradi tega mi je bil vzor. Ja, res in da sem mu tudi hvaležen, ker je z mano delil to zgodbo in smo res iz prve roke slišali, da ja, res je bil delavec in garač in to so potrdili tudi njegovi trenerji. Ja, rekel si 2009, tvoja prva tekma so bili metuljčki, na tisti rampi štartni, je bilo malce drugače kot na navadni tekmi verjetno. Ja, bilo je drugače, ampak mogoče je bilo celo lažje. Ker bil sem pač mlad, mislim, saj sem še zdaj upam, ampak v bistvu še 18 nisem bil star, šel sem na tekmo svetovnega pokala, se pravi, čisto noben ni nič od mene pričakoval, nekako so vsi samo upali, da se bom nekako dobro vnesel, dobro upeljal. Imel sem super mentorje, tako Kranjca kot, ne vem, Pikla, Mežnarja, ki so mi lepo pokazali, tukaj se preoblečeš, tam greš na skakalnico, ko skočiš, moraš tam okrog priti nazaj do garderobe. In bom rekel, tako je bilo zelo enostavno, no, v bistvu sem res samo delal tisto, kar sem imel najraje in zelo avtomatsko je bilo in zaradi tega je bilo verjetno tudi uspešno. Tule pa prvič Peter Prevc, debitant v svetovnem pokalu. 123 metrov in pol po izkusni seriji, izjemen talent je Peter Prevc. Mislim, da bo to kar dober poizkus Petra Prevca in zelo dober nastop. Ja, in pol je pa šla tudi ta
počasi, čez par let je prišla prva zmaga in potem tudi olimpijske igre v Soči, prvi veliki uspehi. Je bila to prelomnica, ko si rekel, ok, tukaj sem pa jaz zdaj zraven, ali bo mogoče kaj v življenju, ki ti je naredil neki klik, pa se vse poklopil in si šel tam naprej in potem seveda prišlo pa do še večjih uspehov, ampak kje je bila tista moment, ko si začutil, ok, jaz lahko to naredim? Ne vem, če je bil moment, bila je verjetnost bolj ta, kaj ne rečem, rednost, pa redna zavzetost na treningu, ne hoditi na trening kljukico delati, ampak greš na trening, da nekaj popraviš, nekaj izboljšati. Ni trening samo to, da ti 2 ure mineta ali pa še kaj več, ampak da te 2 ure dobro unovčiš. In na srečo sem imel, bom rekel, sem bil jaz tak človek, da sem rad delal, bil sem tudi poslušan, imel sem tudi dobre ljudi okoli sebe in smo vsi postopoma zelo rasli, rekel, da smo prišli na vrh. Zdaj pa res, ja, zelo počasi, bom rekel, odkrivali, mislim, zelo počasi smo hodili. Bom rekel, da sem takrat od celotne ekipe ta zadnji imel stopničke, pa sem ta zadnji imel zmago, ampak na koncu pa pol to nekako obrestval, ker jaz gleda sem res te, bom rekel, vsako stopničko, ko sem jo stopil, dobro utrdil, preden sem šel na naslednjo in so bili ta nihanja toliko manjša, ker je bil temelj res trd. Ja, to si ful lepo povedal in prišla je pa, bil si pa prvi Zemljan, konec koncev človek, ki je preletel 250 metrov in ja, tisti polet, še sam se ga spomnim, res noro, verjetno ko si bil tam, si to doživel in je bila tista to neka točka tudi, ki si neka osebna želja, si daj potihem želel, da bi pa rad bil enkrat, čeprav je bilo samo za par minut, oziroma ne, za en dan, ne, 12 ur. Za 12 ur je zdržal rekord, ampak ja, bil si pa prvi, ki je poletel čez 250. Ja, to sem imel srečo, da sem tam nek dosegel, da je še malo delo stov, da nisem bil samo rekorder 12 ur. Ampak ja, takrat sem bil res že v zelo dobri formi, tudi, kaj ne rečem, prišel sem na letalnico, prejšnji dan smo imeli 2 trening skoka, kvalifikacije, drug dan pa spet poskusna serija, prva in mislim, da sem bil že, rekord je bil 246,5, jaz sem bil pa že kar ene 2-krat, 3-krat tam na 44 do 46. In je bilo v bistvu treba samo potrpežljivo vztrajati, bom rekel, nič na silo probati, ker to se ne more na silo narediti take stvari. In se je ta vztrajnost nekako, bom rekel, poplačala. In je ta, bom rekel, res bilo neverjetno, ko je pa tisti zadnji skok sobotne tekme me odneslo čez, sem takoj videl, da gre čez črto in pač rekord narejen. Prišel prek hrbtišča skakalnice, kako daleč bo poletel blizu svetovnega rekorda? Ali je to nov svetovni rekord Petra Prevca? Sanjali toliko časa, 250 metrov! Nov svetovni rekord Petra Prevca! Pa to, te črte, ki se jih potem kasneje, mislim, da na začetku kariere verjetno še nisi imel, ampak te zelene, to vi vse to vidite oziroma se orientiraš, potem ti pomaga pač pri teh skokih vse. Ja, v bistvu na televiziji so še zmeraj bolj grafične, narisane črte, ena je za prevzem vodstva, ena je za uvrstitev v finale, teh na tekmi ne vidiš, ko skočiš. Se je pa zdaj, odkar je ta vetrna izravnava, pa menjava zaletov, ki ti doda točke, če greš z manj hitrosti, izgubiš točke, če greš z več hitrosti. Tudi veter, ki se spreminja, je bilo tako postalo, da v bistvu ti ne veš več kot skakalec, ko pristaneš, kaj pomeni. So zato dodali, da se laser zdaj nariše črto in da lahko kdaj skočiš zelo malo, pa veš, da si šel čez laser in se lahko veseliš, ker pa se je pa dogajalo, da je kdo skočil dost za zmago, pa ni vedel, da je dost za zmago, pa je bil žalosten, v bistvu je pa zmagal in da v bistvu zdaj to pomaga. Drugače pa ja, takoj veš, mislim, na podlagi laserja veš, koliko si dober ali pa za nič. Še ena novost je bila tekom tvoje kariere, se je verjetno razvila. Na začetku vem, da so bile še tiste kamere na zajlah.
zdaj pa vedno več teh dronov. Ja, recimo, evo, ta je res nek tvoj lep polet, ko si poletel mislim, v Vikersundu. Ta zadnji let. Ne vem, je ta zadnji, ampak ta je, mislim, da z Telemarkom. Ne, to je bilo 2024, to je bilo res zadnjo sezono. No, kako so te, v bistvu, ti je kdaj bil, oziroma ko so prišle na novo te droni, so bili kdaj moteči, ko se eno nek zvok spušča, ali pa, a ste se mogoče tudi pomagali s tem na recimo kakšnih videoanalizah, kajti je neka druga perspektiva, ponovadi ste imeli vedno te video arhive iz trenerskega, verjetno stolpa, zdaj ste dobili pa neko drugo dimenzijo, vam je to bilo kdaj v pomoč ali je bilo moteče, kako si na to gledal? Ja, v bistvu te droni so mogoče bolj moteči za trenerje, ampak pustimo, ti se spustiš in ko se peleš pač toliko pa toliko določeno na uro, je toliko vetra, da zvoka ni. Je pa spet odvisno zelo, kdo operira s tem dronom in kje je ta dron, ko ti se spustiš z rampe, ker če ti tam res brni zraven glave, ni dobro, tako kot je bilo naprimer lani v Kitzbühelu, ko je dron preletel smukaču na štartu čist pred glavo in ga je on kar s palca stran dal, ker je v bistvu zelo nevarno postane. Ampak ne vem, to so drugi, ki upravljajo z droni, so pa res posnetki precej lepši, boljši in mislim, da smo celo jih enkrat ali pa dvakrat malo uporabljali za analizo. Ampak se je malo pokazalo, da si ti navajen z enega kota gledati in s tistega to upravljati in tudi veš, kako se pravi korigirati vse stvari pol in da še nismo šli tako, da bi vsakič se na treningu z dronom snem. Zanimivo, ja, ampak gremo naprej. Sezona 2015 je bila tista, mislim, da na koncu je bilo tam, takrat, ko ste se s Freundom, ko ste imeli isto točk, pa vemo, pa je bila takrat Jurij Tepeš je zmagal, pa to zdaj. Kako pogledaš nazaj, si takrat vzel to kot neko motivacijo, si bil čist poklapan po tisti zadnji tekmi, zdaj, ko je že 10 let minilo tega, kako gledaš na to? Nisem bil poklapan, zato ker sem pač nekako bil v taki formi, toliko sem bil še, imel sem še dosti pred sabo in sem vedel. Sem preprosto verjel, da to ni nič hudega, če se je zgodilo tako, kot se je. Če se bi mi to zgodilo recimo pri 35-ih, recimo eno od zadnjih sezon, da bi bil toliko blizu globusa, pa da bi ga pol izgubil zaradi premalo števila zmag, bi bil verjetno precej bolj jezen. Ampak tako pa nič, verjetno je bila tudi ena taka motivacija, da še nisem pokazal vsega, kar lahko, da še je treba trenirati in napredovati in pol se je nekako brestval v bistvu. Ja, brestval se in že naslednji sezoni si osvojil ta veliki kristalni globus, ampak še prej je bila ta novoletna turneja, mislim, da je bilo to sezono, ne naslednjo. Ja, 15-16. Ja, in tega zlatega orla si del in mislim, da sem nekje zasledil, da dejansko je bila to tista, prvič si bil res na samem vrhu in da je bila neka točka, si rekel, ok, zdaj grem pa tle naprej. Prevc je odrinil, daleč leti, Prevc leti zelo daleč, zmaga za Prevca. Peter ima zlatega orla, Ja, ni pa manjkalo veliko, da bi imel skoraj poker, ne? A obžaluješ kaj tisto prvo tekmo? Vemo, da je bila čudne razmere. Ja, v bistvu je bilo tako, da sem imel do takrat že 1, 2, mislim, da 3 zmage na lagerju pred tisto tekmo. In itak sem prišel kot nesporni favorit novoletne turneje, tako da to je bilo malo ne lih olajševalna okoliščina za enega, ki gre na tekmo, ampak sprejmeš. Ja, pol pa takrat je bilo res škoda, da ni žirija v bistvu počakala. Bilo je tako, da se je nekako veter obrnil in se je pa čez 6 minut spet obrnil in v tistih vmes, bom rekel, so bili pogoji malo drugačni, ampak noben ne ve, kaj bo čez 6 minut, tako da niso vedeli, da se bo pa spet vse izenačili in bom rekel, sem takrat nekaj točk izgubil, ja, drugače bi pa bilo še 4 vrsto, ampak to so pa za mano še dosegli, tako da spet ni to tako menik. Prvi bil pa, mislim, da kaj, Sven Hannawald, ne? Mislim, da je bilo. Ja, leta 2002. Ja, to in to je tudi, kar so na zadnje Nemci zmagali novoletno turnejo. Ja, zdaj bo pa šel
neko stvar, ko govorimo, mislim, da je imel tudi on je doživel kar hudo krizo potem, ne, oziroma po teh nekih uspehih je kar zaplaval to. Pri tebi je bilo pol 2016 tisto, osvojil si vse, kar se da osvojiti, oziroma v tisti sezoni res je bil enkraten. Potem pa ja, pričakovanja visoka, nova sezona. Jaz spomnim, mislim, da si sezono začel vrhunsko, ampak mislim, da je bil padec na tisti tekmi v Ruki. Ja, tretji sem bil. Ja. Tretji na koncu vseeno, ampak na koncu vseeno je pa pol začel padati. In zdaj, ko pogledaš nazaj, je bilo to pričakovanja do sebe, da si pričakoval, da zdaj boš skozi na vrhu, ali je bilo to okolice, je bilo skupaj vsega, kaj je šlo tam v bistvu z tega? Ja, v bistvu, jaz mislim, da je bilo to pač tako, kot se za super stvari, vse stvari poklopijo, tako se pač tukaj par mozaikov ne postavi in poj, bom rekel, začnejo kamenčki stran padati. Bom rekel, že poletje je bil kar zelo zafilan. Jaz sem imel seveda pričakovanja zelo visoka, ker čez prejšnjo sezono 15krat zmagal, nekako ne moreš iti zalih na tekmo preč, upam, da med 5, upam, da med 10, ne, tako da že od samo od sebe veliko pričakuješ, od vseh, ti pričakuješ od vsega strokovnega štaba zelo veliko, da tudi dajo, poleg tega pa čutiš, da tudi vsa javnost zelo veliko od tebe pričakuje, tudi sponzorji zelo veliko od tebe pričakujejo. In pač jaz sem začel sezono zelo dobro, tam sem v padu, prvo tekmo pa sem bil tretji. Brat je zmagal, ne? Ja, brat je zmagal. Poj drug dan me je vse bolelo, ker sem se čez smučo nekaj zavalil, pa ni bilo toliko, pa nisem bil, bom rekel, toliko uspešen, še zmeraj sem bil med 10. Ne. Ampak naslednji vikend sem bil pa poj spet 5 pa 7 in tam je bilo, bom rekel, narobe to, da s tem nisem bil zadovoljen, ampak sem se s tem res žrl, ker sem bil šele 7. Ko se pa enkrat začneš, mislim, ali pa nimaš enega, ki ti realno pove, da je to super, oziroma ko ne verjameš, ko ne sprejmeš, da je to še zmeraj super rezultat, da so samo malenkosti, ki odločajo o tem, a boš prvi, a boš četrt, ker je konkurenca toliko velika. Ko se pa začneš s tem preveč žreti, te pa, bom rekel, to mentalno spodbije, samozavest ti pade, drug dan si na tekem, bom rekel, še bolj nekako zategnen, ne delaš avtomatsko, izsiljuješ nastop, izsiljuješ rezultat, ki pa ne pride in pol sam sebe v bistvu začneš jeziti, tol tlačeti in se pač zelo težko pobereš. Ja, silo ne gre, ampak recimo, če bi bil, zdaj recimo imamo ogromno šampionov, tudi ti si se konec koncev učil recimo na podlagi, ne vem, naš prvi šampion je bil recimo svetovnega kova, je bil Primož Peterka, potem ste prišli vi, Tina Maze in podobno naprej. Kaj bi zdaj v tem momentu, vemo, da vi, šampioni, ste perfekcionisti, a si bil mogoče prestrog do sebe takrat, ker na koncu, tudi sam si že večkrat rekel, si spustil, ja, na koncu, ko da je prišla v obliki nagrade ta poslovilna tekma, ampak vseeno, a bi recimo športnikom, ki so zdaj na teh točkah, da so pri vrhu ali pa na vrhu, bi ti jim svetoval, da ne vem, uživajo bolj, bi sam v tistih časih bolj rad užival v tistih uspehih, ali si bil skozi tisto, gremo na ne smem se preveč veseliti, naslednja tekma, naslednji vikend, kako gledaš zdaj na to, ko pogledaš nazaj? Vem, da ne moreš spremeniti, ampak bolj kot na svet. Saj tako je, ni mi nič žal za to, kar se je zgodilo, ker sem delal, kar sem vedel in kar so ljudje okoli mene vedeli in kar smo znali. Ja, sigurno je to bi drugače, da bi se več, ko ne rečem, použil, podoživel te, bom rekel, dobre tekme, dobre trenutke, da ne bi v bistvu skočil, novinarji, podelitev, novinarji, kombi domov, spet, ampak da bi imel 2 minute, da bi se skakalnico sedel, pogledal skakalnico, pa nekako premlel, kaj se je sploh vse zgodilo in pol šele šel naprej in tako je, tako z teh stvari se naučiti, predvsem tudi pol, ki je na koncu ta zadnjo sezono uspel. Bom rekel, imel sem to, da nikoli pa nisem nehal delati. Ne. Ni bilo tako, da bi se čist predal in je pol res to prišlo kot nagrada, ta sprostitev, ko bom rekel,
mi je bilo vseeno za rezultat, ampak sem še zmeraj vse naredil za rezultat. Da ni bilo tako, da ko rečejo eni, ja, moraš samo uživati, ta je meni zmeraj taka težka beseda, ker jaz na tekem nisem nikoli užival. Jaz dokler se skok ni končal, nisem užival, ker sem mogel biti zbran, imeti v glav, kaj bom naredil, kako bom prišel do dobrih metrov. Jaz sem imel željo samo telemark čim bolj pri dnu skakalnice narediti in sem mogel imeti to glav, kako bom do tega prišel, in pač to zame ni bil nikoli prav velik užitek. Je pa pol ta užitek, ta potrditev dobrega dela, ko ti pristaneš in ti adrenalin not vrže, in je šele tam užitek tistih 100 metrov, ko se sam pelješ do konca izteka. Ja, ki si rekel uživati, to vsak zdaj vpraša, recimo, kakšne skakalce, a si užival recimo v poletih bolj, ali je bil tisti strah, kako je bilo, pač velike skakalnice, tudi ko si bil, mislim, da prvo leto, ali pa med najmlajšimi, tudi mislim, da tvoj brat ga najprej niso spustili na skakalnico, glih zaradi te mladosti in norosti, če lahko tako rečem, je vseeno velikanka in a je bil pri tebi užitek v spredju, ali je bilo kar malo spoštovanja? Ja, v bistvu meni je bil užitek samo takrat, ko sem bil res v formi. Takrat sem obvladal telo pa opremo in ko ne rečem, okusil sem ta okus letenja, da pol karkoli ni bilo letenje, je bila res zelo muka, no? Ker takrat, ko ti ni šlo, pa te malo straha, bojo smuče prišle, a bojo stale, v zraku nimaš ta prave pozicije in te pač zrak ne vleče, rečemo, da te zrak nima rad in te dol vrže, ampak ko je pa res forma, takrat pa ga ni primerljivega občutka po moje na svetu, ko imaš ves čas si na meji bom rekel, moraš biti predrzan, pa ne preveč predrzan, pa moraš iti čez sebe, pa ne preveč čez sebe in moraš ves čez ta ravnotežje, koliko poguma je dovolj poguma, kaj je preveč, je lahko ne lih kritično, ampak nevarno, ampak ta adrenalin, ko hodiš po robu, balansiraš, tisto je bilo pa nekaj res dobrega in užival v tem, ko si lovil ravnotežje adrenalina. Ja, in po teh času, ko so bili zate kar naporni ali pa recimo ni bilo teh največjih uspehov, vseeno prišlo v obliki zlate medalje v Pekingu in potem si nekako zajadral v zadnje 2 leti kariere in jo zaključil res na sanjski način. Mislim, da lepšega konca si verjetno ne bi mogel zamisliti in kako si gledal tisto zadnje obdobje od 2022 do 2024. V bistvu 2022 je bila olimpijada zelo dobra, ostalo ne tako zelo, tudi pred olimpijado sem bil zelo povprečen, da ima lepo reči, ampak se je tam nekako vse odprl, ko si vedel, v bistvu ta olimpijada je bila v teh še post-covid časih in ko prideš ti na avion, kjer dobiš za 12 ur hrano v vrečki, skafandri te 3-krat premerijo, koliko imaš temperaturo, ti tako, a mi res tega treba, in se na tisti vožnji kar premisliš, kaj boš tam delal in da boš šel tja nekaj narediti, ne sam v zapor. Pol je bilo 2023 prvenstvo v Planici, ki je bil kar zelo velik cilj, ampak sem se na nesrečo razbil. Ampak mi je tudi ta padec dal zamisliti, zelo za premislek, koliko časa bi sploh še v tem športu vztrajal, kaj imam še dobrega v tem športu, a sem še sposoben priti nazaj na vrh, ker pač s 15. mestom nisem bil ves čas zadovoljen, hotel sem biti boljši in čutil sem, da sem lahko boljši. In pol čez poletje smo imeli kar veliko pogovorov, razgovorov, najprej doma, pol trener Hrgota, pol še okrog, bom rekel tudi na rekovajih mejne znanstvenike, ki so mi, bom rekel, malo spremenili pogled na življenje v tem dobrem smislu, da sem bil lahko bolj
hvaležen z življenjem, ki ga imam, s stvarmi, ki sem jih dosegel, da sem jih malo sprejel in pa da sem začutil to, bom rekel, spet malo iskrico tega športa, da tudi čez 15 moraš najti nekaj dobrega v tem. In sem se s tem že sam pri sebi razbremenil in je bilo precej lažje obdobje od novembra do marca, do konca kariere. Ja, ampak da ti bom pokazal tole novinarsko konferenco, ki si je bila kar emotivna, če lahko rečem. Je pa seveda družina. Tole. Mirna, hvala, zlata si. Hvala, da si moja opora in moj svet. Hvala otrokoma, ki ves čas navijata zame in me zmeraj pričakata z iskricami v očih. Hvala staršem, bratoma, sestrama, da so me utrdili, vzgojili in pripeljali v šport. Hvala tudi Tomiju, da mi stal na strani. In hvala tudi vsem navijačem. Zdaj vem, da bo to, ko pride planiški dan, se bo zgodila zame velika sprememba, ampak se te spremembe zelo veselim. Hvala. Kako je bilo takrat, a si to začutil, to je bilo mislim na februarja, Ja. Takrat si prišel s to novinarsko in naznanil svoj konec, ko si se verjetno pogovoril, ko se zahvaljuješ vsem tem, kako so to doma verjetno sprejeli, družina te pričakala, potem ko si enkrat končal, vedel si prihaja ta konec, kako se je vaša dinamika spremenila, ker vseeno za športnika tudi pri meni je bilo tako, da se spremeniš, ker naenkrat si lahko skozi prisoten tam pri tebi, pri skakalcih oziroma pri teh alpinskih športih in nasplošno potujete praktično 3/4 leta v sni in kako si ti doživel in kako je tvoja družina to sprejela, ta tvoj konec? Ja, mi smo bili, skakalci smo sicer malo več doma, pozimi nas veliko ni, poleti pa na srečo imamo take pogoje, da smo lahko veliko doma. Ampak pol, ko je konc, pač bom rekel, vrhunski športnik ima doma tudi nekaj privilegijev, nekako pravico do kakšnega počitka, kakšna stvar lahko kakšen kdaj preloži. Pol pa tega ni več, moraš pa stvari upraviti. Ampak tudi ja, dinamika se spremeni, ker naše, bom rekel, zlate žene so tudi navajene tega, da te ni, pol pa ti ves čas si, pa tudi ona ves čas je. In mislim, da je zaradi tega se dinamika, bom rekel, v gospodinstvu čisto spremeni, ampak so pa, bom rekel, otroci pa zelo hvaležni, ko imata dva starša ves čas čim bolj na voljo. In v bistvu, ko sem jaz letos spet šel za par dni od doma, je ta starejši kar malo pojamral, kako se je lahko enemu letu tako na enega navadil, da mu je zdaj težko, ko gre. Ker pač prej je to 6 let sam mu bilo položeno v zibelko, da fotra ni doma. Pol pa ja, dinamika se spremeni, vse moraš narediti, ni več privilegijev, ampak bom rekel, tako kot dobiš prvega otroka, življenje se ti čisto spremeni, ampak vsaka stran življenja ima take radosti skriva, da se v tem preprosto uživa. Ja, in a si že med kariero vedel, najprej si vzel kar orenk počitek oziroma odklop od vsega, če sem prav zasledil, pa si že med kariero študiral, kaj bi te zanimalo, ali si to bil res, si imel tak način, da si bil res fokusiran na kariero in si rekel, da boš po karieri razmišljal o tem, kaj boš počel potem? Ja, v bistvu je bilo tako, da ko sem bil športnik, me je samo to zanimalo, kaj bo pol, me sploh ni. Pol sem se pa nekako to zadnjo zimo, kaj bom pol delal, sem razmišljal, kaj bi, v bistvu ugotoviš, da sploh ne veš, kaj te še veseli, ker si eno stvar delal toliko časa. Vedel sem pa, da nekaj bom že najdel, ni mi težko nobene stvari delati. Tako da
sem se nekako s tem pomiril, ker včasih te malo stisne, šit, nehal bom, kam pa poj delal, kako, mislim, kaj bom delal, kako bom zaslužil, ker saj, če bi dosti zaslužil, pa verjetno, ne vem, bi si še več časa vzel. Ampak ja, po koncu kariere sem pol leta res, kom rekel, ne da nisem delal nič, ampak sem živel sem si vzel pol leta dopusta, no. Po pol leta je pa nekako možgani že hočejo imeti eno zaposlitev, zapolnitev, da imaš eno nalogo. Na srečo me je Enzo Smrekar povabil, če pridem v Argeton na pripravništvo, kjer sem bil 3 mesece, da so mi razkazali, kako taka velika korporacija sploh funkcionira, kaj je potrebno, da, bom rekel, da nekaj sploh pride na trg, da jaz lahko v trgovini samo vzamem. Dali so mi tudi eno nalogo na področju sponzorstva za opraviti, tako da so me malo to pokazali, pa se je to zaključili. Vmes me je Hrgota prosil, če grem z njimi lahko na eno tekmo, da zamenjam enega člana ekipe in potem smo se tam spet ujeli. Vidiš, da je to krog ljudi, ki, kaj ne rečem, ki smo podobno razmišljate. Podobno razmišljaš, ja, v bistvu se ukvarjaš z nečim, kar nekomu sploh ni jasen in o stvarih, ki marsikomu niso jasne, ampak ti se pa tam s tem zelo dobro povežeš in pol sem zdaj spet nazaj v ta šport pristal, pa vmes še par stvari tudi uspešno delam. Ja, super, vidim, da si polno zaposlen. Ker si rekel, da si pri smučarski zvezi, oziroma si neka vez med opremljevalci in skakalci te novosti, zdaj se obetajo tudi neke novosti v skokih. Si to takrat ti pogrešal in si zato tudi rekel, ok, tle jaz vidim, da lahko ogromno dam našim tekmovalcem in v bistvu, da bi se ta odnos na tej relaciji, da bi bili v bistvu čim boljši, oziroma da bi čim več skakalci na koncu dobili od te opreme in da bi bila najboljša. Ja, ne bi rekel, da sem jaz zdaj karkoli pogrešal. Se je pa kdaj zgodilo, ja, da je, rekel tako je, ko itak ima samo A-ekipa sredstva, da lahko veliko stvari testira, proba. Časa v bistvu zdaj pozimi sicer nima več, ampak ko nekaj preizkusijo, je počasih zelo dolgo trajalo, tudi po mesec, da je to dobil NB reprezentant mladinec, ker je pač sezona in stvari laufajo. Zdaj probamo, da so vse novosti, ki se pojavijo v A-ekipi in ki dobro funkcionirajo, čim prej dobijo tudi mladinci, bom rekel, na njihovih tekmah in s tem držijo korak s konkurenco. Tukaj se bomo še ustavili med kariero. Si tudi sam zamenil opremljevalca. To je bilo glih v tistem obdobju, ko si se iskal, pa se potem na koncu vrnil na Slatnarja, ne? Je tako, to je v bistvu naprej šlo delana zgodba. A bi takrat je bilo tudi to proces iskanja, mogoče iskanja odgovorov tudi v opremi? Ja, seveda ko ti ne gre oziroma ko hočeš še nekaj, iščeš na vseh področjih. In takrat mogoče nisem dosti zaupal Slatnarju, v bistvu Slatnar se je takrat eno sezono prišel, jaz sem bil z njemu. Tista sezona ni bila najbolj uspešna zame, sem prosil Fischerja, če lahko še pri njih testiram in takrat sem se bolj varno na njih počutil. Potem sem bil 3 sezone pri njih. In v teh 3 letih ali se je Slatnar spet toliko izboljšal, ali pa sem jaz dobil spet ta zaupanje nazaj, da smo pol šli. Mislim, da je pol, če sem Fischerju rekel, lahko hvala lepa in na Slatnarju pol zaključil. Ampak ja, vse iščeš, saj tudi, kaj ne rečem, zamenjal se nam je štab, mislim, z dresi šel toliko zadeva naprej, da sploh ni več, da daš enemu podjetju, ki se s tem ukvarja šivati, ampak ima že kar in-house vse to. Robija. Robija, ki zdaj to
zašije, na terenu imaš enega sabo, ki lahko marsikaj naredi. Vse se spreminja, pač pa ko ne gre res vse probaš, ker pravijo, da zakaj bi, mislim, težko je delati isto, pa pričakovati drug rezultat. Dotaknemo se še to, da ne bom pozabil tega. V vaši družini imate pač 3 svetovne rekorderje, oziroma ti si bil prvi, ki si podaril rekord, potem je bila tukaj Nika in zdaj na koncu še Domen. Si vesel, da gre ta zadeva naprej, konec koncev govori se, da nema je že toliko na tem, da bo Planica povečana in upajmo, da rekordi ostanejo doma. Ja, povečana bo Planica, povečan bo tudi Vikersun, tako da tukaj vojna spet se bo odprla. Kar je dobro, konec koncev. Konkurenca mora biti. Tako. In je v bistvu kaj, čudovito, da je to, bom rekel, da so rekordne znamke doma in upamo, da se še drugo leto, ko punce pridejo prvič v Planico, da se še ženski rekord predstavi v Planico. Še to, ak gledaš njiju, recimo Domna, Domen se konec koncev tudi, se mi zdi, da se je malce spremenil, tudi mislim, da oče je rekel, da dejansko včasih so bili skoki samo del Domna, zdaj dejansko so postali je res ves svoj fokus in to namenil in zdaj se mu obrestuje že s temi zadevami. Pa potem je tu Nika, ki je spet nekaj svojega, vidiš po eni strani kakšno podobnost z njima in po čem, kaj ju dela tako posebno. Ja, jaz mislim, da je to, kar velja za vse vrhunske športnike, sploh tiste, ki so na vrhu. Pač živiš šport, ne za šport, ampak živiš šport in življenje. In to jaz, bom rekel, sem takega mnenja, da to ni življenje odrekan, pa ne vem česa, ampak to je življenje, ko se ti odločiš, da boš to naredil, ker si želiš biti boljši, ker želiš sebe izboljšati. In jaz zase nam nikoli rekel, da sem se odrekel kakšnim, bom rekel, nočnem življenju ali pa življenju v tej srednji šoli. Ampak mene je takrat šport zanimal in sem to delal in sem se odločil, da grem na trening. In potem, bom rekel, za nagrado te odločitve je pa bilo, da pač novembra nisem bil v šoli, ampak sem bil pa v Skandinaviji, na snegu. In bom rekel, se te odločitve so dobro obrestovale, vsem se žal ne, ampak bi rad spremenil malo ta pogled, da je to odrekanje, ker to so pač res odločitve, ker noben te upam ne sil, da hodiš na trening. Kaj pa, Peter, kot oče, na koncu kariere si imel to kot motivacijo ali ti je dal dodatno energijo, da si dokončal to kariero, pa tudi zdaj recimo za mlajšega, govorim za mlajšega sinčka, pogleda kdaj zdaj kakšne vrhunce, pogleda, reče oči, daj pokaži mi, ker verjetno vseeno je za njega malce drugače, ker ti je bilo bolj proti koncu tvoje kariere, bi še premajhen, ampak recimo izrazijo kdaj, tudi sam kdaj pogledaš kakšno polet, zmago ali karkoli. Jaz ne gledam veliko nazaj, tudi otroka nimata te želje ali pa še niste odkrila, da je to vse obstaja na YouTubu. Enkrat je sam en prosil, če pokažem en padec. To je najbolj zanimivo. Ampak ja, zanimalo ga je, kaj sem zlomil, kje sem zlomil, kako sem zlomil. Pač ja, imam brazgotino in ga je zanimalo, kako sem jo dobil. Ampak ne vem, nista toliko, da bi zdaj lih to toliko veliko gledali. Prvi vrsti si oče, ja. To je najbolj važno. Sej, kaj si rekel, že lih poškodbe, še to me zanima. V karieri si imel probleme pri padcu z ramenom? Ja, nisem imel nikoli. Jaz sem šel čez kariero kar relativno zelo brez poškodb. Enkrat sem strgal na rastišče za ramo. Pa ja, na gležnju sem en kalcinat naredil, pa so me operirali, pa sem malo prehitro začel trenirati, pa so me zagnojili, pa so me še enkrat operirali. Športniki hitimo se. Ja, no evo, to je bilo nekaj, kar mi je žal, da sem naredil. To je pa po moja edina stvar. Ampak tudi, da se lahko naprej kdo kaj nauči. To je bilo pa to, no, na srečo smo kondicijo zmer tako dobro vodili, da kolen, hrbet, ni bilo nikoli nič kronično vnetega. No, saj, če te boli, pomeni, da si nekaj narobe treniral in če odreagiraš s prilagoditvijo treninga, to ni nič narobe, ampak
kronično bolečin, pa nisem imel, pa tudi zdaj jih nimam, kar se mi zdi kar zelo dobro. Ja, to je zelo važno. Evo, počasi pri koncu, bom te pa sam še vseeno, ne smem mimo tega, vseeno vas je v družini toliko, pa sem rekel, da naredim eno sproščeno zadevo, en brzinec ali pa quick fire, recimo o sestrah in bratih, pa potem še neko božično zadevo, pa da vidimo, kako boš odgovoril. Kdo od bratov ali pa sester je najbolj tekmovalen? Nika. Nika. Kdo je največji šalivec v družini? Sen. Tako pa, kdo pa drug? Kdo je najbolj miren? Jaz. Kdo je najbolj organiziran? Nika. Najbolj glasen? Doma. Kdo bi bil pa najboljši trener? Cene. Zanimivo. Evo, še tole o Božiču. Vseeno, danes je tak poseben dan, pa bi te vprašal, tvoj najljubši božični film? Ja, sam doma. Kaj pa drugega? Božična pesem, ki jo moraš slišati vsako leto? Driving home for Christmas. Najljubša božična jed, ki ne sme manjkati doma? Biftek. Pa darilo, ki si ga najbolj razveselil, podelko, ko si bil še mlajši. Pa zdaj? Krega, ki se ne spomnim. Daril. Zdaj se bolj z otroki veselim, kar dobijo. Najbolj sem se po moje razveselil alpskih smuči. Evo še zadnja. Kateri božični običaj, če ga imate v vaši družini, ti je recimo najljubši? Ja, pa v bistvu to, da se na kup damo, pa pač ta, kaj ne rečem. Ja, to druženje, pa s prijatelji, pa v bistvu vse to, ko mi res sploh zdaj, ko bom drugič imel bom drugič imel božične praznike bolj kot ne doma, ko vsi nekako se ustavijo, prilezajo iz svojih služb ven in imaš čas se dobiti z veliko ljudmi, ki so ti pri srcu. Evo, za konec, jaz vsakega športnika vprašam, kje se vidi čez 15-20 let. Ampak bom pa drugače obrnil. Kako upaš ali pa pričakuješ, da bo izgledal Božič pri vas doma čez 15-20 let, že kakšni vnučki? Kako upaš na kakor? Čez 15 let, ja, že 22. Treba razmisliti. Ja, predvsem to, da bom imel družino s spoštljivimi pa dobrimi odnosi, da se bomo videli, da bojo hoteli priti k meni k Božiču. In to je to, da bom živel življenje, mislim, da bom živel življenje, ne da bom čakal, da mine. Lepo, evo, ful, res hvala ti, da si se odzval na tole moje povabilo. Želim ti vesel Božič, da ga preživiš s svojo družino, da boste še naprej taki, ki ste, res hvala za vse trenutke, ki si jih vsem Slovencem dal, ki jih dajo tvoje bratje, sestre in res en pokazatelj, kam se lahko pride, če je res neka fokus, volja in glava na pravem mestu. Tako da hvala. Hvala, z veseljem. Hvala ti. Evo, top smo, evo, krmarali smo. Peter Prevc, drugi po prvi seriji, 12 metrov in pol, Peter Sedaj, 15 metrov in pol, super, tu iz Gorenja si 12 metrov in 15 metrov, bravo Peter, še enkrat 15 metrov. Drugo mesto za Dolenje vas, Peter Prevc, 15,50 točk. Bravo, Peter. Peter je šele 92-letnik.